Moram posnet, spodobi se času evropskega prvenstva v fusbalu, Slovenci sodelujemo. Zadnji sem takole o fusbalu pisal za šov Vizijo, to je neka študentska televizija bila tam 2010. leta, kje smo že bili, v Južnoafriški republiki, na svetovnem prvenstvu. In takrat sem snemal video, ker so me prosili, bilo je aktualno povedati nekaj o tem, da gol ni gol. Mislim, sem rekel, ok, to jaz govorim že 20 je bilo preko 20 let od tega, ko sem jaz to tezo izpostavil. Spomnim se leta 1998 je bilo svetovno prvenstvo v nogometu. Mislim, da v Franciji ali kje, ali so bili Francozi svetovni prvaki, in jaz sem za sobotno prilogo Dela, napisal tekst Nogomet, užitek brez Viagre. Vem, da takrat je bilo ne vem koliko tekstov poslanih na uredništvo sobotne priloge, in moj tekst je bil pa izmed ne vem koliko 30, 40 ponudb, ali pa še več, izbran in so ga objavili. Se pravi, nogomet, užitek brez Viagre. Kaj bi zdaj to pomenilo? Ja, to, ne, kar sem že elaboriral že takrat v doktoratu nesojenemu, sem potem čez 2 leti to objavil, oziroma čez 3 leta, 2001. leta. Potem je šla ta knjiga Šport skozi psihoanaliza. Moja osnovna teza je bila, da moramo šport, se pravi športno igro, prebrati tako kot sanje. Tako kot imajo sanje simbolno strukturo, ima tudi športna igra, oziroma katerakoli igra ima simbolno strukturo. In če hočemo razumeti igro, moramo dešifrirati simbolno strukturo igre, tako kot sanje. Sanje niso zgolj kraljevska pot do nezavednega, po čemer je zaslovel Freud, ki je to tudi tako rekel, ne, da so sanje kraljevska pot do nezavednega. Ne, spoštovani, hipnoza je kraljevska pot do nezavednega. Sanje so pa kraljevska pot do simbolnega. Človek je simbolno bitje, to ni retorična fraza. Če mi hočemo razumeti sanje, jih moramo prevesti iz manifestne strukture, forme, v latentno. In šele ko razberemo simbolno strukturo sanj, vemo, kaj sanjamo. Jaz si ful pomagam pri teh, ki hodijo k meni na pogovarjanje, da ne rečem na psihoterapijo ali pa na svetovanje. Potem rečem, da en dan pred srečanjem z mano, ko imajo tudi tremo, si treba zabeležiti sanje, pa en dan po terapiji, po pogovoru z menoj, si morajo zabeležiti sanje. In tiste sanje šele povedo, kako se je pogovor usedel v sanjah, torej kako se je usedel v psiho. In to sanje sporočajo navadno, če se človek spomni. Jaz, ko to dešifriram, simboliko sanj, vem, kaj človek nezavedno premleva. Kakšna promena na mozgu se je nekomu zgodila, ko se je pogovarjal z menoj, ko sem mu jaz serviral določene uvide, vezane na otroštvo ali pa na psihične probleme v povezavi z otroštvom, pa z nezavednim. No, in šport, moja paradna teza je bila v doktoratu nesojenemu. Tale moj mentor je zahvalil en teden nazaj, Bogdan Lešnik. Mislim, zelo se mi kar meša, kakšno krivico so meni naredili. Mentor je bil gej, ne? Jaz sem pa trdil, da je šport nastal zaradi ženske, ker si moški
hoče izboriti privilegij v ženski želji, tako da zmaga. In v športu se transparentno ve, kdo zmaga, ker v športu se dogaja kastracija, ne? Simbolnega naslednika očeta, to je športnega nasprotnika. In vse športne igre so koncipirane tako, da se na koncu transparentno ve, kdo zmaga. Določene športne, žogarske športne igre, ki imajo paradigmo gola. Včeraj sem gledal Italijane pa naše v Stožicah. Ne, tam se pa na simbolni ravni predvsem prelaga neugodje na drugega. Ne, odbojka, namizni tenis, tenis, se prelaga neugodje na drugega. Ta paradigma prelaganja neugodja, ne, človeka obvladuje načelo ugodja, prelaganje, simbolno prelaganje problema, neugodja na drugega je evidenten v odbojki. In Slovenci smo drugi na svetu zdaj na rang lestvici, ker smo rojeni za kolektivno prelaganje problema na drugega. Ko je pa treba not dati, nas pa mal muči. Ne? Nas muči in žogarski športi, ki imajo v osnovi strukturi, v osnovi, v konceptu, paradigmo gola, ne, tle je pa treba ga not dati, ne, not ga je treba dati, žogo v gol, ne, zabiti ga je treba. Tudi na veselicah so šli fantje, kaj pa grete, ja, gremo gole proba dati. In pa so bili neuspešni. Slovenci smo svetovni prvaki v nezmaganju, sem rekel, po zadnjem neodločenem izidu Srbi, ne, vodimo, tako kot je Slovenija, Srbija, 3-3 je bilo, z igralcem več nismo uspeli zmagati, ne. Slovenci smo rojeni za ne zmagati. Ne zmagati pomeni, ne pomeni zgubiti, ne, ker zdaj nismo čist luzeri, ampak ne zmagati, to pa je identiteta Slovencev. In zdaj z Balkanom, s tem našim, ne, Luka Dončić, jedan je izmed nas, ko so že šli, jedan između nas, neki tazga, ne? Saša Dončić ni imel odpora do zmagati, foter. Mirjam je pa lepa in je dobila, kar je dobila mama Dončića, ne? Se pravi, not ga je treba dati. Kaj že? Žogo v goalo, ne v gol. Žoga ni žoga, žogan bi mogla biti, ne, ki ima falično simbolno strukturo. Je na eni točki simbol penisa žoga in tudi simbol sperme. Načeloma je bila žoga vselej bela. Tudi pak bi bil, mogel biti bel, ne, sam je črn, zato ker je led bel, ne. Igrabilnost pol dobimo, če je pak črn. V resnici bi mogel bel biti, ker je sperma bela, ne. Ejakulacija, ki je v gol. Simbolno nezavedno, tako bere žogarske športe, ki imajo paradigmo gola. In gol ni gol, ampak je simbol vagine. In zato je nogomet svetovni fenomen. Zato se identifikacijsko zgodi, cel svet se identificira s svojimi nacijami ali pa s svojimi ljubljenimi nogometaši, zvezdami od Ronalda do Messija, kjerkoli se človek ne zavede identificira. Zdaj pa naša država sodeluje po koliko spet 25 letih ali koliko, na enem večjem tekmovanju in seveda norimo in smo celo uspešni. Mislim, to, da imamo konstrukte nezavednega dvoma, da ne moremo zmagati, to je v koreninah nacije. Ker slučajno to ni glih, ne, da ne moremo zmagati. Je pa tudi res, da imamo Slovenci malo odpor do nogometa, kot bi rekel, neke avtohtone slovenske igre, ker imamo tok, kako se jim že reče, pa se jim je reklo čefuri. Mi Slovenci smo brez čefurja osiromašeni. Ne. Zdaj, jaz lahko tako govorim, ker nisem nacionalist, ne, ker moje dva otroka sta oba igrala fuzbal. Oba, tako rekoč, v prvi ligi. Magdalen Nikec je sedel prvo kolo v Krškem, v prvi ligi, na klopi, drugo kolo je pa prišel Črnc iz Arsenala. Pa ni rasist, ne? Ampak Črnca so pripeljali na njegovo igralno mesto in je rekel, gotovo oči, ne bom več, se mi je zagabel. Ne, Krško je zdaj v tretji ligi.
Moj drugi sin je dal pa kar glih Krškemu gol v tretji ligi, ker je igral Rače Fram zdaj. Igral je pa dve sezoni v prvi ligi in dal 7 golov. Tim, to je tisti, ki avt vrže 60 metrov. Ima svetovni rekord v izmetu avta, ampak je tudi preskočil Murkota in v drugi ligi za Simer šampion dal gol. Murko je vpil moja, Tim ga je pa preskočil. Ne? In nimam jaz problema z nacionalizmom, ampak Slovenci imajo neke, vsaj tisti majk so tako nacionalistično obarvani in mogoče gravitirajo malo na desno, če se politično izrazim, imajo odpor do vseh teh, ki so malo naič in zaradi katerih je slovenski nogomet po eni strani malo hendikepiran, ker se avtohtoni Slovenci ne silijo tako nogomet, ampak brez neslovencev pa slovenskega fuzbala v tej vrhunski obliki ne bi bilo. Ne? Brez Zahoviča mi nekoč ne bi nič. Katanc tudi je tam bolj na Hrvaško narejen. Pa se identificirajo kot Slovenci. Ne? Tako da sociologija nogometa je ful zanimiva. Ful zanimiva. Jaz sem rekel, da bi bilo na DIF-u treba vpeljati predmet nogometologija. Sem rekel Verdeniku, sem tam ženska v fuzbalu, nima kaj govoriti, ne, tale. Mojca Dipona Topič, pa kjer bo babo poslušal sociologijo in nogometa, do kar koli poveda, to glih to, kot da striptiz babo učil plesati. Ne, bo že ona vedela, kako je treba striptiz plesati moškim, ženska, ne. Striperi so tudi geji. Ampak ne gre za nek šovinizem, ne vem, mačizem, jaz imam psihično pripravo tudi športnic, tudi v žogarskih športih. Ampak teoretsko ne morem, ne da bi rekel, da gol ni gol, da ga je treba noter dati. Da so najboljše nogometašice lezbike. Nekoč se ni smelo o tem govoriti. Američanke so pa rekle, ona te najboljša, ne roza pofarbana. Če ženska ni lezbika, sploh brez veze, da fuzbal špila, ker ne more. Mislim, to so neke radikalne teze, ampak mislim, jaz sem svoje povedal 2008, katerega leta sem napisal nek tekst, kako se je že imenoval. Gola ni, ne, ker gol ni gol, gola ni, nogomet ne obstaja. Vodeb, kako da ne obstaja nogomet, se ga gledamo, ne, tisti je perverzija, tisti je ena orgija. Plemenu babo nažigava. Pa vizo bi mogel dati, svojo babo prines, tam pa naj bo navijačica, pa če ti izgubiš, ti jo bo nasprotnik nažgal. Ali pa ti mu dej gol, pa ti jo ne bo. Perverzno rečeno. Tako da, teoretsko, moramo športne igre prebrati in jih teoretsko obdelati tako, kot je Freud obdelal sanje. Ali pa mogoče bi z nekimi lingvističnimi, teoretskimi koncepti, metonimija in metafora sta dva koncepta, ki sta adekvatna premešanju in zgoščanju, ki jo je Freud uporabil, ko je interpretiral sanje, simbolika sanj ali pa simbolika igre in šport ima simboliko, vagina ima svojo simbolno strukturo v tem, da gol je simbol vagine, koš tudi. Zato je navadno rdeč. Ha. Ni črn, rdeč je. Ne? Ok, gol je štirioglat, ker ga nisem mogel okroglega narediti, pa še golman ne bi dosegel do vrha. Ne? Zato, da je igra igrabilna, ne? Freud je govoril o inteligibilni strukturi sanj, zato, da imajo sanje rep pa glavo, ne, navidezno, da gledamo tiste sanje, ki so kar, mislim, wow, so kot tak film, ampak simbolen film. In je film inteligibilen in so v sekundarni elaboraciji, drugotni obdelavi, je Lešnik Bogdan prevajal v svojem slovarju psihoanalitičnem. Drugotna obdelava oziroma sekundarna elaboracija sanje naredi inteligibilne. Športne igre pa postanejo igrabilne, to je pa moj izraz, igrabilne in potem sta dva gola, ne samo eden, imajo
meje, ne, zato da ni, ko daš ti gol, zbežiš z žogo na drugo stran sveta, ne, zato obstaja sodnik, ima simbolno strukturo očeta, trener ima tudi simbolno strukturo očeta in simbolna perverzija, simbolna disonanca je. Če v kurčenju imenovanemu nogomet je sodnica ženska, to je simbolna disonanca, kot da bi mama tam odločala med sinovi, ki se tepejo. Potar jih mora red spraviti. Potar. Zato mora moški biti sodnik. Moški, ne ženska. Ok, enako spolo in pa seveda tudi ženska sodi. Tudi v košarki, v NBA. Charles Barkley je rekel, jo, dokler je te prvo ne bo nažgal sodnico. Ne? Poj pa Luka Dončić je pa koketiral na sodnico. Poznate on video, ne? Ki je neki šepnil na vsa, pa ne govoril za tele naše Ane Marija Goltes, to je Strbovlje. Stric ima tam le gor Goltes borde. Matjaž je pa foter. Mama je pa Hrastničanka. Zdaj sem še mi grede povedal. Še povem, da sem imel v vrtcu Ano Marijo Goltes. Od Dončiča žena. Jo, kuki bila motorična, luška, napridna, pa ful motorična. Po fotri. Pa tudi mama je taka bolj skočna bila, kosrnica je, bila športna. To sem zdaj mimogrede povedal. Spodobilo se je, da sem v teh časih povedal, da moramo nogomet teoretsko gledano prepoznavati kot neko seksualnost, latentno seveda. Je pa perverzno, da tiste otroke vlačijo nogometaši na igrišče. To ni v redu. Ne bom rekel, da je latentna pedofilija, kar sem tvitnil. Ampak otroci ne bi smeli biti deležni 100 000 gledalcev, pa temu na punčka gleda Ronaldo, tako da bi Bog z neba se stopil. To zaznamuje psiho na ponesrečen način. Otroke bi bilo treba izolirati od teh ritualov, zakonsko prepovedati, da se jih sili otroke tam za roke, pa grejo pol na teren, tudi na evropskem prvenstvu. Ok, spodobilo se je, da sem nekaj posnel na to temo. Ne bom rekel take it or leave it. Elaboracijo sem jaz v nekaj videih posnel, napisal pač ključne tekste, zadnjega na to temo 2008. leta. Nogometa ni, gol ne obstaja. Ampak kdo bo zdaj to štekel? Kdo bo to štekel? Mislim, psihoanalizo moraš 10 let kar urno študirati, da razumeš, kaj jaz govorim, ko rečem, da gol ni gol, da nogomet ne obstaja. Da je to ena seksualna perverzija, ki se dva plemena si baba nažigavata. Se nisem jaz bil prvi, ki sem to rekel, ampak jaz sem to elaboriral. Helen Deutsch je prva rekla tam v času Froda, Frodova učenka 1923, celo 26, ki je imela impotentnega enega pacienta, pa ko ga je pa zaslišvala, kaj pa kako, kje je pa tam poln evforije v nogometu. Veš, že Helen Deutsch ni vedela, ko pa je, ko to je. Pa je pa povedal, ne, da tu se tam žogajo, pa tam je gol. Ha! Je svoje namigla, kaj to je, da je simbol vagine. Ni transparentno rekla, bila je pa ženska. Prva, ki je namignila, da je to seksualno strukturo, da ima. Pa kaj ćemo zdaj, kje bo zdaj to, kjer kaj kužil, ne? Jaz sem pa rekel, moram tole povedati, spodobi se do časa evropskega prvenstva. To povem, take it or leave it. Ciao.